Zdravo. Zdravo. Jaz sem Anita, pišem se Košar, obiskujem prvi AFT in danes bom pela. Samo pela? In igrala klavir. In igrala. Kako dolgo že igraš klavir? V bistvu ne hodim v glasbeno šolo, približno 6 let. Še vedno? Še vedno? Obiskuješ glasbeno šolo? Ne, sploh ne obiskujem. A ne obiskuješ? Za petje tudi ne? Ne, nič. Razen tri zbore sem obiskovala samo, pol sem nehala, ker nisem imela cajta. Dobro. No, pa boš nam predstavila? Kaj boš nam predstavila? Pesem Angel od Tabuja. Ok. Izvoli. Naša me je angel tisto noč tam mi pokazal, da ljubiti znam. In me popeljal, da nevidni zvist mi pokazal poti do nebes. Čutim, da lahko mu dam vse, kot na svetu bil bi za me le. Znal mi umiriti je srci, prelepo, da bi lahko bilo, toplo tudi, ko mi je hladno. Naj nikdar se ne konča vse to. Bravo. In zdaj. Evo, pridi, pa si odžrebaj svojo srečno številko. Ok, številka 3. Anito poznamo kot prijazno in nasmejano osebo. Ima izjemen talent za glasbo in petje. Anita, zaupamo vate in držimo pesti. Vso srečo. Anita je oseba, ki svojo dobro voljo prenaša na druge ljudi. Zelo rada pomaga, če le lahko. Ima izjemen glas in posluh za glasbo, zato močno upamo, da ji bo uspelo.